Pametno mesto je urbani center, ki uporablja tehnologijo za boljšo kakovost življenja občanov, za upravljanje virov na ekonomičen in trajnostni način ter za zmanjšanje okoljske onesnaženosti. Telekom Slovenije je skupaj s partnerji pripravil Modro mesto, povsem prilagodljivo ponudbo, ki modularno rešuje zahteve in potrebe naročnika. Za kakovost bivanja poskrbimo z rešitvijo za pametno okolje. Z ustrezno terminalsko opremo je mogoče spremljati koncentracije plinov v ozračju, raven hrupa in padavin, kakovost zemlje in mokroto listov, pa tudi kakovost vode ter raven vodostaja. Prepoznani vzorci lahko prožijo posamezne alarme, ki naročniku omogočijo pravočasen odziv in posledično zmanjšanje vpliva na pridelek, okolico oziroma prihodek. Samodejno dinamično uravnavanje svetilnosti zagotavlja optimalno osvetlitev in posledično energijsko učinkovitost z vidnimi prihranki. Pametne storitve bodo s prihodom nove generacije mobilnih omrežij 5G še bolj pametne, saj prinaša 5G nove komunikacijske protokole z manjšo porabo energije in zanesljivejšim prenosom podatkov ter nove priložnosti za okolju in ljudem prijazen razvoj gospodarstva. Pridružite se Modremu mestu tudi vi.